Če bi moral ti zase reči, kateri uspeh ti je največ pomenil, ali pa kateri grenek trenutek je bil najbolj grenek, kaj bi rekel za eno in drugo? Ker vedno rečem, ali je poraz ali pa zmaga, naslednji dan je nov dan. Kolesarstvo je specifičen šport, ker je timski šport, ekipa dela zate, ti pa kapetan. A je to težko? Pri uspehih smo zmagali, pri neuspehih je pa on. A je kaj v slovenskih genih, da je zdaj slovensko kolesarstvo res tako epsko in uspešno? Tok pa smo trmasti, pa tekmovalni, da kljub temu, če nas pa ni 100 milijonov, ja, smo pa lahko najboljši, ne? Paci v kolesarstvu. Se ni važno, kolikrat padeš, je bolj, kolikrat se pobereš, ne? Pa si danes bolj zrel glede tega razvijanja talenta, kot recimo na začetku kariere? Če bi jaz zdaj toliko vedel, kot zdaj vem. Lepo pozdravljeni v Mastercard podcastu Navdiha. Naš današnji gost je Primož Roglič. Primož Roglič je slovensko kolesarstvo pripeljal na Olimp. Z njim se je začela slovenska era svetovnega kolesarstva. Toda njegov sloves močno presega športne dosežke. Zaradi njegovega odprtega in prijaznega človeškega značaja in zaradi njegovega borbenega in hrabrega športnega značaja je vzor in navdih. Malo katerega športnika je splošna javnost tako osebno občutila in se z njim identificira kot za Primožem. Navdušen sem, da je Primož danes z nami. Primož, pozdravljen. Pozdravljeni in najlepša hvala za prelepo vod. Primož, cela produkcijska ekipa z mano na čelu je danes malček v stresu. Vsi to občudujemo, ampak poznamo eno tvojo lastnost in to je, da si zelo kratek v odgovorih. In upam, da si danes prišel k spovedi in da boš povedal kaj več, kot bil samo redkobeseden. Zakaj si tako redkobeseden? Tudi jaz to upam. Ja, mislim, vedno pravim ali pa poskušam govoriti s svojimi dejanji bolj kot z besedami. Se mi zdi, da nekako ljudje bolj opazijo, kaj človek dela ali pa kako deluje, kot pa kaj govori in tudi sam poskušam se izražati preko svojih dejanj. A te ta stran slave, ki je povezana z medijskim svetom in javnostjo, moti? Ali si se nekako navadil tega? Verjetno, da sem se navadil, ker po naravi bi se skril ali pa bi živel nekje sam, s čim manj verjetno stikov s komorkoli. Ampak na koncu to, kar sem postal, ali pa mogoče čisto tako rečeva, rezultati, ki sem jih dosegal, so mi dali v bistvu možnost, odgovornost po eni strani, da lahko dosežem množico ljudi, da lahko s tem tudi kaj narediš, kaj več. In to poskušam v bistvu, da konec koncev si nek vzor, si neka pozitiva, si nekaj, s čimer se lahko ljudje poistovetijo, vidijo nekaj skupnega in mislim, jaz se izražam v kolesarstvu, vsak ima svoje, temu rečemo svoje kolo in svojo tekmo v življenju, skozi katero moramo iti. Včeraj sem prebral do konca knjigo Lore, tvoje soproge, v katerem v enem poglavju opisuje, kako te gleda, kako kolesariš in skuša prepoznati, ali uživaš in boš uspel, ali trpiš in se utegne slabo končati. Tudi, ko te gledamo, ko daješ javne izjave, in to se nam zdi, da smo te že malček spoznali. A smo te spoznali prav, ko pravim, da ko zmaguješ, kar je seveda normalno, si v neki euforiji, ko pa je težko, tudi to vidimo. Ne skrivaš teh čustev. Sigurno, mislim, da sem iskren, se pravi, to, kar vidite, to sem. Poznate, me, koliko težko rečem, ker tudi sam sebe, konec koncev, vsak človek še kar spoznava ali pa ima delo sam s sabo preko celotnega življenja.
Ko zmagujem, mislim, mogoče bom bolj tako obrnil. Seveda, to, kar delam, želim biti najboljši, želim narediti najbolje. Posledično je to, ali pa optimalno je to zmaga na koncu, kot številka 1 pred tvojim imenom. Ne dati pa to tisto, da je tako reči, te zmage, kar ti dajo mogoče na vsej te poti, če rečeva temu porazi ali pa razočaranja, ker skozi to ali pa preko tega, mislim, Zraseš. To je moje življenje, ne? Sej to, ko sem razmišljal, ta pot, to nekako, ta borba je tisto, kar me v bistvu tudi privlači, ne? In tisto, kar je najtežje, ali pa mislim to je tisto, kar me potegne. Jaz bom tvegal z oceno, da ne samo jaz, ampak se mi zdi, večina javnosti te občuduje, te ima rada, te spoštuje, zato ker si sinonim za osebnost, ki se dvigne in zmaga, ampak tudi pade in se znova dvigne. In te vzpone in padce smo lahko spremljali tvojo čudovito kariero. V kateri fazi si zdaj? Težko vprašanje. Zdaj mislim, upam, da sem, če tako se sledi, upam, da sem na padcu, pa bo spet zmaga, ne? In posledično obratno, ko si na vrhu, mislim, kaj sledi, ni več vrhov, ampak ponavadi gre nadol. Ko začneš tak jemati ali pa to sprejemati, da v bistvu konec koncev so porazi, ali pa da je to tisto, mislim, kar tudi mene indi, da se poistovetim s tem, da sem to jaz, je veliko lažje v bistvu sprejmem vse, pa grem skozi vse, kar mi življenje pripravi, ne? Ampak vse to, kar se naučiš in preko kolesarstva, preko, dajva reči, športa, ki je fizično zahteven, je toliko večja šola. Lej, mislim, da vsi poznamo tvoje športne dosežke, vse te vzpone in padce. Če bi moral ti zase reči, kateri uspeh ti je največ pomenil ali pa je bil pomemben zate, te je osrečil, ti je dal zadoščenje. In kateri grenek trenutek je bil najbolj grenek? Kaj bi rekel za eno in drugo? Najbolj srečen. Težko, ne, Enga. Mi kot šport, ali pa če saj sebe komentiram, malokrat se zazrem, dajva reči nazaj, pa rečem, to je bilo pa res dobro, ali pa kar je mogoče slabo, po drugi strani je pa dobro, zato ker tudi slabih trenutkov je bilo, ne, tako, kot vedno rečem, ali je poraz ali pa zmaga, naslednji dan je nov dan, nova šansa, nova priložnost. Tako da težko bi, nimam pojma, kaj vem, vsi vemo. Je bil Tour 20 tak trenutek? Tour 20 je bil super trenutek. Opiši, zato ker mi je v bistvu dal neke naloge ali pa stvari, skozi katere sem mogel iti, ne, in mogoče tudi je bil 20, ne, dajva pogledati, kaj vse sem dosegel po 20, ne, in doživel, ne, se pravi, mogoče bi takrat pa Tour zmagal, kaj vem, bi kaj drugega že delal, ne bi več mogoče tudi kolesar bil, ne, in mislim, če rečeva to poraz, bil poraz, zmage pa tudi, se vemo, kje sem imel ali pa največji športni uspehi, ki sem jih doživel. Zdaj, ko si opisal tako iskreno ta trenutek, grenk trenutek, ne nazadnje na Touru, ne, kaman, tam sva bila tudi za trenutek skupaj in tam, ko sem te objel, sem čutil, da ni bil zdaj to najbolj slaben trenutek, ne, in prav lahko bi se zgodilo, da bi rekel, to je tako težko, da se ne bom vrnil, ne, in si se vrnil in si doživel sijajne dosežke. Kaj je to v tvojem značaju, kako si vzgojil to lastnost, da se vrneš in da greš nazaj in da priješ na vrh? Če bi bil letos na tej poziciji, bi slavila, na drugem mestu. Je bila to vzgoja? A veš, tukaj v tem podcastu skušamo pri
ljudeh, ki so res nekaj dosegli in imajo kaj pokazati, ne? In so navdih in vzor mladim tudi. In pokazati, kje so tiste skrivnosti značajske, ki so tako pomembne za uspeh. Ja. Kaj misliš, da je to, kar tvoj uspeh definira? Katere značajske? Ja, mislim, sigurno. Si trmast? Sem trmast, ne, sej to. To je vsak, definitivno. Vsak vrhunski športnik mora biti trmast, odločen, samozavesten. Ja, verjeti, predvsem to mogoče, ne, verjeti v stvari, katere si zamisliš ali pa odločiš, da bi bil najboljši in iti 100% v to. In to, mislim, to pomeni, tudi seveda 24/7, da razmišljaš o tej stvari, kako jo narediti, kako biti najboljši v tem. In tudi dan za dnem o tem razmišljaš, ne, se pravi potem mesec za mesecom, leto za letom. A sanjariš o teh stvareh? Tako, da vizualiziraš neke sanje, ki jih imaš? Si sigurno, ja, poskušaš zamisliti. Ampak če se čisto konkretno, ne, mislim, jaz sem skozi mislil, da bom pa svetovni rekorder v smučarskih skokih, ne, mislim, pa ni bilo, ne, mislim, nekaj sem skočil ali pa poletel, ampak... No, glej, ni še konc karijere, lahko si še vedno, ne. Mogoče kaj drugega, to sem že, dajva tako reči. Mislim, kaj hočem povedati je to, da ja, mogoče te ne pripelje direktno na tisto stvar, katero si zamislil, ne, ampak moraš biti odprt, pa dojemljiv, da slišiš sporočila okolice, se znaš prilagoditi. Prilagodljivost je mogoče tudi ena izmed lastnosti, ki je zelo, zelo pomembna, ne? Ker to je, kamorkoli, da te vržejo... Ne v tem komfortnem smislu, ne? Ne, tako, da razumeš okoliščine. Seveda, in se vedno znajdeš, in se vedno znaš znajti s tistim, kar je tam, ne? Da padeš kot mačka na noge. Nisva omenila trdega dela, ampak kolesarstvo je šport, ki zahteva ogromnega vložka, ne? Je drži? Ja. To se podcenjuje običajno, ko se ne občuduje uspehe, da je za temi uspehi trdo delo tudi, ne samo talent. Ne, definitivno, mislim, talent je v tem primeru talent za trdo delo. Lej, ti si začel s smučarskimi skoki. To je, se mi zdi, en drug talent kot talent, ki je za kolesarstvo. Si imel dva ali kako? Ne, sej je ravno to, ne. Talent za vrhunski šport. Je univerzalen, se ti zdi. Je univerzalen, ja. Zdaj bom povzel, lani, ko sem bil na tekmi v smuku v Kitzbühelu, je bil Zlatan Ibrahimović tudi med publiko, pa so ga vprašali, kako se mu zdi, in seveda, mislim, izgleda spektakularno, hitrosti veliki, skoki dolgi, ampak je povedal, ne, mislim, če bi bil jaz, to bi bil najboljši, ne. Takole, mislim, v tem smislu, ne, mislim, pustimo, kaj bi bil, kaj ne, ampak mislim, ta misliš, da je mindset ta ali pa nekaj... Mentaliteta tudi. Mentaliteta, tako. Miselni okvir, ja. To. Ampak ta ne prije z DNK-jem, ne prije... To je vzgojeno, ne? Kako si vzgajal ta talent? Kako si ga negoval? Nekaj bi rekel, mislim, prilagojeno ali pa privzgojeno. Nekaj sigurno, eden ima nekaj ima drugi. Potem te pa... vzgoja, okolica, verjetno, kako odraščaš ljudje okrog. Moraš imeti, ne vem, pravi pogoji morajo biti za pravo stvar, da v bistvu... A si danes bolj zrel glede tega razvijanja talenta kot recimo na začetku kariere? Ga bolj obvladaš ta razvoj osebnosti tudi, ne samo športne, ampak tudi človeške, ne? Tako, mislim, sigurno se... To je tudi, mislim, tako se reče, ne, več kot veš, več veš, da ne veš, ne, se pravi, učim se, in jaz starejši kot sem, več imam nalog, bolj se lahko učim, ampak po drugi strani pa prav je tudi to, da tako kot so, ali pa ko imam dva fanta doma, tako one dva razmišljata, pa delata, je prav, da je to, ne, in tudi jaz takrat, kot sem, če zdaj greva nazaj, ko sem zamenjal iz smučarskih skokov v kolesarstvo, če bi jaz zdaj to vedel, kot zdaj vem,
verjetno nikoli sploh ne bi tega šel narediti, ne, ker to je, ja, mislim, ni mogoče, ne, zakaj bi se sploh to šel, ne, takrat pa ravno to nisem vedel, ampak dajmo, kolo, motor prodal, kolo kupil, pa gremo, jaz bom pa Giro vozil ali pa Tour de France. Tako rekoč se skoraj ne zgodi, da ne bi bila kakšna slavna osebnost v tem podcastu, da ne bi prej ali slej v pogovoru prišli do trenutka, ko ugotovimo, da vam je ena stvar skupna. In to je, da naredite nemogoče. In to zato, ker ne veste, da ni mogoče narediti nemogoče, kot je rekel Steve Jobs. Saj je to res? Res je. Če bi danes pogledal, bi si misliš, da je nemogoče. Ja, ne? Seveda, nikoli ne bi štartal. Ta prehod se ti je zdel traumatičen, se ti je zdel navdušujoč, kar nekaj si postal kolesar in takoj začel dosegati neke vidne rezultate, ne? Ja, pa ne, se to naven zgleda kar, mislim, hitro, gladko, tako, ko mora iti, ne, ampak daleč od tega, ne, se to jaz kot smučarski skakalec prav kolesa nikoli v življenju imel nisem, pol pa, če se usedeš pri 22 na cestno kolo, lahek sem bil, v hrib sem lahko šel hiter, ampak ja, s temi dirkami sem začel, seveda sem bil takoj v ospredju, ampak to ni imelo prav velike povezave z cestnim kolesarstvom nasploh, ne, ali pa z dirkami, katere sem jaz gledal poleti na televiziji, pa rekel, tule. Ampak to si želel, to so bile sanje. Ja, tu bi pa sebe. A se spomniš, kdaj si recimo zaželel, da bi zmagal Tour? Ali pa recimo Giro, ker si najprej v Giru sanjal, ne, nekaj tako. Ja, mogoče si sploh, ja, nisem upal zamisliti, da bi zmagal kako od teh dirk, ne, ampak sam, da bi bil del tega, ne, mogoče je bila bolj to sprva, ker so bile že to sanje, mislim, da bi sploh lahko šel, ja, peletonu tam med množico ljudi, ki čakajo in navijajo na vseh teh hribih, da bi ja, tam enkrat kot prvi šel skozi. Si imel vzornika takrat? Te je bilo že po Armstrongu? Ne, blizu, takrat, ja, Lenz je vozil, pol so bili Contador. Je bil kakšen poseben izstopajoč vzornik? Andy Schleck je tudi vodil takrat Tour de France, pa si jih gledal ali si jih samo pač videl, nisi jih občudoval? Samo gledal, ja. Ti si šel na bicikl in bil na biciklu. Ja. Kdaj si začel res uživati na biciklu in si rekel, tukaj pa se skriva uspeh, ki ga nisem pričakoval, recimo. Kdaj si res, a veš, pride trenutek v karieri, ko začneš uživati v tem, kar delaš, ne? Kot rečemo, Dončić ne igra košarka, ampak se igra košarko. Kdaj si se začel kolesariti, da si začel uživati? In si rekel, tega pred sabo zdaj bi brisal. Si mu vozil v hrbet, v zavetrju, in po enem trenutku si šel levo ali desno in ga našibal. Temu bi se dal govoriti, ne, ampak se tudi sam voziš kolo, pa veš, koliko je enega užitka, ko greš po klancu navzgor, ne. Tako da, mogoče ravno s tem, ne, zato ker, ja, s tem trpljenjem, z težavami, z izzivi, ki sem jih konec koncev imel, ja, to me je potegnilo, ne, ker to mi je v bistvu najbolj sovpadalo z mano, z karakterjem. Se mogoče spomniš dirke, kjer si rekel, mislim, da je to lahko tudi zmagovita karijera. Mogoče ne, ni bilo takega trenutka, je bilo postopoma, mozaik je nastajal. Katero dirko ali pa zmago bi pa ocenil kot prelomno, vendarle za kariero. Recimo tako, da bi rekel, tukaj so se pa začele resne stvari. Dirka po Sloveniji, 2015, ja, 2015. To bi rekel. Kaj si čutil takrat, ko si to? Ja, neverjetno. Pišite emocije, vedno si tako zadržan, Primož. Come on, body man. To je težko, ne, to je A je vrelo v tebi tako? Ja, neverjetno je bilo, mislim, težko verjameš, ne, da se kaj tazga, ko začneš uspehe tako dosegati, ne, v bistvu te presenetijo, ne, mislim, kaj ti vse prinese. Seveda te presenetijo tudi vsa razočaranja ali pa težave zraven, ampak uspehi ti pa dajo tisto malo več, ne, in ko sem začel kolesariti, seveda, mislim, ko sem se prvič usedel pol na kolo, pa šel na nek trening s fanti, jaz se 30 nisem mogel pelati po ravnini, ne, in sem se vprašal, Rogla, pa kaj ti je to treba, ne, mislim, se nekaj tazga zdaj
iti, ne, ker še po ravnem ne morem iti, ne, kaj bom jaz to delal, ampak je ravno to me pol pritegne, ne, ravno ta izziv, mislim, me je potegnil in pol male potrditve, seveda skozi sem bil na tleh, skozi v rešilcih se vozil v bolnice in sem isto tuhtal, mislim. Kaj to zdaj mi treba tako težko tako stvar res dobesedno z telesom služiti, ampak ja, pol pa tudi te male potrditve po uspehi, tu pa tam je pa bilo, da sem pa rekel mogoče pa, ali pa da sem res verjel ali pa potrjeval, da sem, ne vem, nekaj posebnega in mi lahko nekaj tazga uspe. Mimogrede obstajata dve vrsti uspešnih ljudi, se mi zdi. Ena, v kateri jim uspehi nekako dajo navdih in so najboljši. In so ljudje, kjer porazi pravzaprav jih navdihujejo ali pa vlečejo naprej, da dosežejo enako dobre rezultate. Zdi se mi, ne vem, boš potrdil ali ne, da si ti bolj tako kot jaz, ki nama uspehi veliko pomenijo se motim. Znava živeti s porazi, seveda, ampak uspehi naju motivirajo za naprej. Vsaj, ko te gledam, ko daješ izjave, ko kolesariš, ko te gledamo na kolesu, ker imaš zelo specifično gibanje na biciklu. Pa jaz bi pa bolj rekel, da sem on drugi, mislim. Vraga si. A res? Ja, zato ker seveda, ja, zdaj če rečeva, zakaj se zjutraj zbudiš ali pa zakaj delaš to, kar delaš, mislim, ja, ne delaš zato, da boš doživel poraz, ne. A to si me presenetil zdaj. Delaš zato, da bi bil najboljši, ampak po drugi strani te pa ali pa potegneš največ, ne, ti dajo največ dela kot človeku porazi, ne, zato ker to razumem. Uspehi. Samo zdi se mi, ko gledamo večtedenske dirke, ne, da je pri tebi zelo pomembno, kako štartaš. In če je v redu štart, so prve recimo dirke v redu, vsi mislimo, ok, bo, rogla bo. Ne. Če pa ni na začetku, zlasti če kakšen padec, ne, pa rečemo, shit, ne. A te prav gledamo, a te ne vidimo prav. Ja, odvisno, kjer je dirke. A imaš kakšne skrivnosti, ki jo boš zdaj razkril, glede dirkanja? Ne? Vsi vemo, da je to timski šport, ne? Čeprav se zdi, da je individualen. Ne? Koliko se zaneseš na moštva, v katerih si dirkal? Ja, pa kolesarstvo zdaj razmišljam. Ne? Zdaj težko vse razumemo tudi mi, ko smo že nekaj časa v kolesarstvu, ker ja, sigurno vse se spreminja, vse se moramo se, učimo se, prilagajamo se, mogoče ta prilagodljivost najbolj pomembna. Timski kolegi pa tudi ogromno. Čeprav je poseben v bistvu, je poseben izziv v bistvu potegniti tisto najboljše iz vsakega posameznika, ker ogromno vsak ima v sebi in nas je, če zdaj gledamo Grand Tour, ko nas štarta več, 8, če se ne motim, 7, 8. Ja, ko to uskladiti zdaj, ne, ker dirke so dolge. Zdaj, če imamo cilj kot generalno razvrstitev mene, seveda moramo to, kje bo dal svoj maksimum ali pa vsak posameznik, da bom lahko jaz to dosegal na koncu. In sigurno, mislim, za ljudje, ki gledajo, tudi jaz, mislim, vsak vidi samo zaključek, ne, ali pa tistih zadnjih 10 kilometrov in reče, mislim, ta je bil malo boljši, ta je bil malo slabši, ampak včasih je krivično mogoče to, zato ker se zgodi ogromno stvari prej in preprosto na koncu eden ima malo več moči, eden nima. Kolesarstvo je specifičen šport, kar je timski šport, ekipa dela zate, ti si pa kapetan. In ti si bil zdaj že večkrat kapetan. A je to težko? Ker na koncu koncev ti moraš biti v dnevni formi, moraš biti strateški, dobri kondiciji. A je težko biti kapetan in fanti delajo zate, kakšenkrat ne gre. Kako doživljaš te trenutke? Ko ti gre, je seveda čudovito. Ne? Ja. Fantje kolesarja so navdušeni, dajo krasne izjave. Kaj pa takrat, ko tudi kapetanu in ne samo tebi, vsem kapetanu ne gre? Ne? Ja, seveda, mislim,
In biti kapetan je koncev najtežje, ne? Zato ker ponavadi je to samo eden in on je na koncu odgovoren za rezultat. V mojem primeru ali pa zame je najlepše, zato ker jaz to sem in to želim. Je pa delo, ne? Zato ker tudi se vsi vedno rečemo, ne? Pri uspehih smo zmagali, pri neuspehih je pa on. Uspeh ima veliko očetov, neuspeh je pa sirota. Ja, je pa on izgubil. In ravno imeti to povezavo, ne, da smo vsi skupaj, itak ko zmagamo samoumevno, ampak tudi ko izgubimo, ne, ker konec koncev nisem, jaz sem oni, ko ne bo na podiumu ali pa na prvem mestu, ampak v bistvu vsi smo falili nekaj, ne. Padci v kolesarstvu. Še tisti, ki ne tekmujemo in pademo, ni prijetno. Kaj šele vi, ki padate pri strašnih hitrostih in vidimo strašne stvari, ne? Se jih bojiš? Ali jih poskušaš odmisliti? Kako regulirate ta občutek do padca? Ki je v kolesarstvu nekaj posebnega? Ja, mislim, da nobenih noče, ne, ali pa noben ni prav navdušen, da se zapelje poriti. Po drugi strani spet, se ni važno, kolikrat padeš, je bolj, kolikrat se pobereš, ne. In so izziv v temu smislu. Nam pa del tega, sigurno, poskuša se pa naučiti, mislim, da se stvarem izogibaš, ne. Kako gre nekaj tisti trenutek, ko recimo na dirki spoznaš, da ne moreš več, recimo zaradi padca in greš v avtomobil športnega direktorja? Je olajšanje, je neka čudna praznina, je žalost? Žalost, mislim, sigurno, zato ker je ogromno nekega odrekanja vedno zadaj. Tudi ne zdaj, če rečeva sam 3 tedne pred dirko, ker to so itak leta, ki sledijo, konec koncev, da si tam, kjer si. In odločitev na koncu je precej lahka, zato ker vsaj pri meni je toliko daleč, vedno neko zadevo pol probam peljati, da nimam izbire. Se pravi, sem itak prisiljen sprejeti, da sem out. Probati tudi tu pogledati ali pa vzeti to stvar z take strani, da je pozitivno, ne? Da mislim, tako kot tudi reče, se ni vsaka stvar, ki se ti zgodi, je za nekaj dobra, ne? Se pravi. A se ti zdi, da kaj padeš na treningu? Ne. Tudi padeš, ampak mislim, to je seveda. Mislim, prometu je, to bi tudi povedal, je noro, ne, mislim. Vi trenirate v bistvu v običajnem prometu? V javnem prometu, tako da je... Koliko treniraš na dan? Čisto odvisno od vrste treningov, ampak se najbolj se razume po urih in od, temo tako reče, od 1 ure do 7 ur. Od 1 do 7 ur. Ja. Tudi v fitness greš? Imaš kakšne uteži ali kaj takega? Ker vi ne dobivate telesne mase. Niti ne, veliko. Talna telovadba pa to aktivacija, stretchingi, vse te stvari, prav posebej v fitness pa ne. Kaj pa recimo ti vzpon in to, imaš kakšen urnik teh treningov, recimo hrib ali pa sprinte pa to? Delaš intervale? So intervali tudi? Seveda. Bolj kot ne, mislim, so vsi treningi zgrajeni na intervalih, vsaka ura treninga, ki ga imaš, ima smisel, ne, je za nekaj v ozadju, je za nekaj dobra, ne, in kar se tiče, če se to pelješ počasi, je za nekaj dobro, hitro pa itak, ne. Ko se ti recimo zbudiš doma, recimo ti živiš zdaj v Monaku, ne, dežuje, a bo šel trenirati ali ne? Ker kolesarite pa v vsakem vremenu, ne? Ja, Dirke se v vsakem vremenu. Dirka, štarta tako je. Zdaj pol, mislim, ko si doma, imaš seveda možnost, zdaj, če ne vem kakšno vreme ali pa če zdaj ne vem kako tveganje za ne vem kaj,
da lahko se kaj bolj pametno odločiš, ne? Zato ker zdaj je tudi tako reči, en trening v enem letu ali nekaj gor ali dol, ampak ponavadi ali pa nekaj, ni to odstopanje. Ni važno, kaj je zunaj, kaj ni. Moraš držati ritem in delati tako je. Ti ne zaključuješ kariere, 2 besedi bova rekla o prihodnosti, vem, da je težko govoriti, ampak razkrivati načrte, ampak ti si v zrelih kolesarskih letih, gotovo, ne? Ampak imaš še pred sabo neke cilje. So skrivnosti cilji? Jaz vedno rečem, ne, v bistvu, ko razmišljaš o prihodnosti ali pa v preteklosti, ti zmanjka za ta trenutek, ki ga imaš sedaj. Ne? In sedaj upam, da bom čim bolj uspešno lahko zaključil tale podcast. Zdaj ti gre zelo dobro, brez paca. Zaenkrat. Tudi za Okurla še nisva nič, ker je veliko knjig tole. A ti všeč tukaj v knjigi? Se nič kaj ne iskri ob najnih pogovorih. Lepo je zelo. Zelo je lepo. Koliko pa imaš recimo časa, ko menjaš knjige za sprostitev? Kaj počneš za sprostitev, za nabiranje energije? Ležim. Probam spati. Utrujen si. Mislim. Regeneracija je pomembna. Ampak recimo tako, veš, da te nafila z eno energijo ali pa tako, da... Tudi kaj preberem, predvsem pa če imam sam možnost ali pa tak je, mislim, kaki sprehod, pa mislim... Koliko je tukaj pomembna družina za tvoj uspeh? Kadarkoli te kje vidimo, skoraj da tvoja sinova zdaj zraven, najprej bil Levček, zdaj sta oba, pa Lora. Koliko so pomembni za te uspehe? Mi smo vsi skupaj, smo vpleteni ali pa delujemo kot eno, dajmo tako reči. Zato, ker če sam sebe opišeš, ne, si mogoče prvo oče, potem si mož, moj poklic pa je kolesarstvo. Ne, in če tako slediš, mislim, smo vsi skupaj, oni so vpleteni, kolesarstvo nam je dalo toliko, da si v bistvu nihče od nas si ne bi mogel sploh zamisliti. Zahteve za to ali pa žrtve za to so, mislim, ker sem zelo malo časa doma ali pa da smo skupaj, ker zdaj da lahko, ali pa da sem na ravni, kateri je potrebno, da lahko zdaj še aktivno ali pa probam tekmovati z najboljšimi. Zahteva, da preživim res ogromno časa na nekih team campih, na nekih pripravah. In me spodbujajo in tudi probamo pol biti skupaj takrat, ko se da, ne, in da tudi pridejo na dirke navijati potem za mene. Zdaj, tukaj je veliko odrekanj, so žrtve, ampak so tudi zadoščenja. Kaj ti je kolesarstvo dalo? Kaj ti daje? Kaj ti daje? Šolo življenja, mislim, vse te izkušnje, preizkušnje, ki sem jih doživel skozi kolesarstvo, če tako rečem. To je nepredstavljivo in to je tisto, Pišoka, ker če bi zdaj rekla, nisem najmlajši, tudi mirno zaključim ali pa potegnem črto, lahko pod kolesarstvom, kar se tiče, mislim, kariere, sem zmagal nekaj dirk, po drugi strani bi pa, kar bi pa pogrešal zdaj najbolje, pa ravno to mogoče, vse te preizkušnje pa šole, ki jih imam, ali pa naloge, kaj bom pa pol, ne, mislim. Razmišljaš, da o tem, kaj boš pol? Ne še. Pustiš, živiš zdaj ta trenutek. Bo, mislim, sigurno bom nekaj počel. Šport, mislim, šport je moje življenje, tako da bi mogoče lahko še kaj probam. Ne? Zdaj ostaješ v ekipi Bore, ne? Tako. In boš eden od 3 kapetanov, ali kako sem razumel zdaj zadnje načrte ekipe? Bomo videli, Remko pride v ekipo. Se dobro razumeta z Remkom? Nisva se še nikoli
pogovarjala prav. Tako da karkoli bi težko rekel. Bomo videli. Remko je bil zdaj na 2-3 dirkah vedno za Tadejem. Ne? Se ti zdi, da to kaže njuno razmerje moči, tako da tudi je neko realno razmerje moči med njima? Ja, se to je realno. Mislim, tisto, kar je, ali pa tako, kot vedno rečem, dirka ali pa rezultati moramo vzeti, to je, da to je tista slika, ki jo moramo vzeti. In upam, da mu bo šlo tudi tako dober pol v naši ekipi, zdaj, ko bo zamenjal. Že omenjava, ne samo Tadeja, še ostale, tudi zdaj mlado prihajajočo generacijo. A je kaj v slovenskih genih, da je zdaj slovensko kolesarstvo res tako epsko in uspešno? Slišim, da turisti hodijo gledati Slovenijo in naše ceste in se spraševati, ali so ceste krive in pokrajina in ne vem, kaj je to, kar dela slovensko kolesarstvo tako uspešno. Kaj bi ti rekel? Ja, mislim, tudi voda, da imujejo zdaj Slovenijo, pa jo po drugih državah. Nimam pojma, ne vem, očitno ne, ampak predvsem je pa po moje ravno ta stvar, da ko smo začela ta pogovor, da v bistvu so, če rečemo z mano ali pa z nekom videli, da tudi Slovenci lahko, ne? In pa smo trmasti, pa tekmovalni, da kljub temu, če nas pa ni 100 milijonov, smo pa lahko najboljši, ne? In v katerem športu Primož je ob cesti navdušen nad nekim kolesarjem izraženo s tem, da njegovo zastavo njegove države, ker jaz ne verjamem, da toliko Slovencev ob cestah večtedenski dirk ali pa spomenikov, ampak ljudje prinesejo slovensko zastavo zato, da vas podpirajo. Ne. To se mi zdi, da to mora biti noro lepo. Ne. Ali pa piše Primož, I love you. Ne, mislim. Neverjetno je, mislim, vedno rečejo, da je veliko več Slovencev kot 2 milijona ali pa saj tistih 2 milijona, da je takrat na nekem štartu ali pa cilju. In ti, recimo, dosti krat se sprašujem, ko vidiš te slovenske zastave ob cesti, jih vidiš ali ti greš mimo kot kolesar? Vidiš. Če ti nekdo v slovenščini nekaj reče, slišiš? Slišiš, mislim, vidiš, slišiš, zdaj to čist tak, ne. Lora vedno reče, pol pa nje ne vidim, ne. Ali pa vidiš, slišiš, kolikor je, ne, včasih vidiš vsako bedarijo, včasih ne vidiš, ne vem. O čem razmišljaš v teh trenutkih? Svoje žene, po drugi strani pa vedno pa čutiš energijo, da je tako reči. Okay. Čutiš energijo, ki ti jo navijači dajo, ki ti jo spodbuda da in to ti sigurno da še ti skanček ali pa vat več. Da se te to že vprašam, ako moram jaz tudi to vprašati. Ko ti je padla tista veriga dol, kaj si ti hip razmišljal? Jaz bi vrgel tisti bicikl in se usedel ob cesto in mogoče ne bi. No. Ampak kaj si razmišljal tisti trenutek? Da si pobral bicikl in šel, pazi, koliko je bila tam strmina? Koliko je bil klanc? 15? Ne vem, tisto 17? Je vse. Pa se sploh ne moreš se zagnati. 15% ali koliko no, kaj si razmišljal? To da Rogla ni lih mehanik, ampak zdaj pa upam, da ti pospe čim prej to loketno nazaj dati gor, ker se ti mudi. Pol sem pa tuhtal, Koliko sta imela razlike z Britancem? Takrat je bilo 15 sekund. Tudi nisem vedel, ampak pol, ko sem nazaj, ketna, prvo je bila seveda razmišljal, to je treba popraviti, se pravi, ketna nazaj dati, sem dal nazaj, štartov naprej, pol sem pa sam razmišljal, da v bistvu s tem nisem nič kaj pridobil, se pravi, moram malo hitreje zdaj iti, zato ker tole me je koštalo nekaj sekund in moram zdaj to not prinesti. Koliko je bila razlika, v bistvu tudi nisem vedel, zato ker sem takrat od štarta tisto radio vezo stran vrgel. Od štarta klanca, zato ker sem mislil, to je tako teža dodatna tista postajca in sem odtrgal pa stran vrgel, pa še slišal sem bolj švoh, zato ker so bili itak ljudje ob progi in sem rekel, tega ne rabim, tako da to je bilo predvsem pol v moji glavi, ko sem nazaj štartal, da v bistvu zdaj moram biti pa hitreje, ker tole me je pa koštalo. Tiste klanc, potem si prišel v tiste hribčke do vrha, a je mogoče zdaj povzeti recimo te občutke, a ti veš, da zmaguješ. Nimaš ure, nimaš na zvezi trenerja, ampak a veš, da zmaguješ ali ne? Čutiš to? Čutiš. Ker se mi je zdelo, da si začutil, da boš zmagal. Seveda, čutiš in tam tudi po tismu, ko je bilo malo ravnine, pa spet bolj strmo pred zadnjim spustom pa sprintom v cilj, so tudi
Ja, ljudje govorili, 20 sekund prednosti ali nekaj, mislim, slišiš nekaj, ampak itak ni važno, ne, mislim, ker si v nekom transu. Transu. Koliko je tam adrenalina, koliko špona to? Ne, veliko, ne, koliko gre, jaz to ne vem, če je kakšna naprava, da se to da zmeriti. Ampak je trenutki, mislim, življenje, ki je definitivno vredno, mislim, občutiti. Sej, tako občutiš, tudi rečem, razočaranja, pa vse bolečine, je tudi, mislim, del življenja, je tudi to, wow, neverjetno. Ampak zdaj se mi je, boš povedal, če sem prav opazil, ko ste pelali zadnjo etapo po Parizu zdaj, ko so malo spremenili progo, ne? Ko ste šli tam med temi množicami ljudmi. Ne? Si malček užival, kljub temu, da tam ni šlo več na rezultat. Tam si v enem trenutku dvignil roke. Obstaja tudi ena čudovita fotografija. Ne? A je nek užitek tam? Ne? Seveda. Ki poplača pol vse. Ne? Seveda, jaz sem bolj užival kot oni prvi. Ne? On nam se je mudilo v cilj, pa niso mogli prav tam veliko uživati, ne? Med vso to množico. Jaz sem pa bil tam, ne? In užival te trenutke. Zdaj vsi, ki s tabo uživamo, smo prav tako uživali. Mislimo, da si zelo, zelo veliko dal slovenskemu kolesarstvu in še nisi končal. Ne. Tvoja dediščina je absolutno osupljiva. Ne. Enkrat sva celo vsadila eno drevo tam v Vili Podrožnik. Sicer ne rase najboljše, veš kaj, še čaka tvoje najboljše rezultate. Tja ga hodim gledati, ampak oreh je bil, ti si zmagal, mislim, da etape si dobil, ne? To je 2018, nekaj takega. 2017 mogoče, pa prvi. 2018. Ja. Zmagal si ste nore etape in pol nismo dobili drugega lipe in mi niso pustili tam, usadili smo dali oreh. Gre neko moje pot, ne ampak gre... Ampak oreh ima velike korenine, veš, ne gre najbolj zdravo v višino. S to dediščino, da si tako veliko dal slovenskemu športu, ne samo kolesarstvu, je lepo živeti. Ljudje te imajo radi. Ljudje te imajo radi tudi zaradi tvojega značaja, ne samo zaradi dosežkov. Ja, seveda, tako kot sem rekel, je lepo, je neka odgovornost, ampak upam, da dam ljudem ali pa da dobijo tisto borbenost, trmo, ki jo lahko prenesejo v vsakodnevno življenje, ne? In ne glede na to, kaj delajo, kaj počnejo, mislim, vsi na koncu imamo stvari dosti iste, vsi pridemo na svet, vsi gremo, ampak vmes pa lahko delamo, kar delamo, se trudimo po svojih najboljših močeh in stojimo za tem in smo zadovoljni, ker edino to v bistvu na sebe imamo nekako vpliv, da lahko vplivamo in dajmo to pogledati sami sebe, biti veseli. Primož Roglič, upam, da nisva zadnjič skupaj, kolikor sva bila, si bil vedno zadržan, tih, kljub temu, da si prišel pravzaprav proslaviti uspehe, da si ogromno povedal, kar se mene tiče, nisva padla, nisa nad zakurali. Jaz sem presrečen, da si sprejel vabilo v podcast. Se ti zahvaljujem za vse, kar si dosegel, si velik navdih, predvsem pa sem zelo počaščen, da sem tvoj prijatelj. Hvala lepa za sodelovanje. Najlepša hvala. Upam, da so posneli, ne? Hvala lepa, mi se pa vidimo v naslednji epizodi podcasta Navdiha. Srečno.